je to, Ema? Pridi, pridi, pridi. 24-letna Ester Stojko je študentka pedagoške fakultete in ima 9-mesečno hčerko Emo. Petelinček! Poročila se je zgodaj, pri 20-ih, a čeprav sta si z možem otroka želela, Eme nista načrtovala. Začetek 4. letnika sem zanosila, tako da v bistvu obveznosti sem opravljala vse normalno. Neki profesorjev mi je šlo tudi na roko, no, da sem kakšen izpit opravljala prej. Za kakšno športno vzgojo sem imel pogledal skozi prste. Študentka podiplomskega študija na FDV, Amanda Golob in njen fant, ki je tudi še študent, pa sta nosečnost načrtovala. Malo sva preračunala, kdaj točno bi se nama splačalo in kdaj ne. No. Glede štipendije, da še dobivava oba. Materinstvo v času študija prinese precej olajšav. Amandi v prvi vrsti pripadata starševski in otroški dodatek. Lahko je obdržala tudi štipendijo, njen partner je kot študent še vedno upravičen do pokojnine. Živita v študentskem domu v Rožni dolini, kjer trenutno živi 20 študentskih družin. Mesečna najemnina za stanovanje pa jo stane 200 evrov. Ester, ki kot študentki pripadajo enake olajšave, z možem in hčerko živi v hiši. Mož je zaposlen, tako da jo denarne težave ne pestijo, a se pomoči svojih staršev ne branita. Rabiš velikrat tudi kakšno pomoč drugih, glede varstva, drugač pa je čist super. Biti mama študentka pravi sploh ni težko, zato se je odločila, da zaposlitve še ne bo iskala in bo raje nadaljevala študij.